sem Aljan Janković, star sem 28 let in prihajam iz Celja. Ni nobene euforije, sem miren. Roke pa imajo nekaj dela, ampak je zaenkrat vse pod kontrolo. Fantje so me dobro sprejeli, strokovni tim tudi, vzdušje je super, delovna vnema je na najvišjem nivoju. Rezultati so zelo pomembni, so trenutno dobri, naj tako tudi ostane. Moja pot je bila študija kar dolga, najprej sem končal fakulteto za šport, usmerjal sem kondicijsko pripravo in pa nogomet, imam tudi pro licenco in pa potem sem šel še na zdravstveno fakulteto in sem diplomiran fizioterapevt tudi, tako da zdaj to znanje združujem. Moja vloga v klubu pa je seveda fizioterapevt. V športu sem delal v rokometnem klubu Krim, v nogometnem klubu Šampion, nekaj svojih privat strank, drugače pa na Soči in pa v zdravilišču Laško. Šport je v moji duši, tako da sem zelo vesel, da sem se priključil temu ambicioznemu projektu v Celju. Pravijo, da za rečenega kruha se največ poje, ampak jaz nimam ambicije biti trener, mi pa to znanje pride zelo prav pri lažjem razumevanju vračanja nazaj na teren, lažje razumevam delo trenerja, zahteve nogometa in potem mi je v mojem delu lažje. Sem miren, rad se zabavam, rad sem sproščen, ko je delo, se dela, ko je čas za zabavo, se je treba sprostiti. Vzdušje v ekipi je zelo pomembno, kot sem že na začetku povedal, je super vzdušje, tako da. To je pa moja največja želja, da so fanti zdravi, da tukaj so to, da igrajo nogomet. Jaz sem srečen, če imam čim manj dela, pa ne zato, ker ne rad delam, ampak zato, da so fanti na igrišču, da lahko dajo svoj maksimum. Čakam pomlad, poletje, tako da se res veselim teh prihodnjih mesecev.